31.3.11 po kristjanskem koledarju 2011, Tož direkt, tokratna tema varnost v prometu. Lokacija Republika Slovenija, Štajerska mestna občina Ptuj, zaključek mesta Ptuj, nekoč je to bila Nova vas pri Ptuju, sedaj pa lahko rečemo, da je nekako ločnica med mestno občino Ptuj in občino Destrnik in predvidevam, da je naselje še zmeraj Nova vas, pa tudi če ni to bistveno, bistvena je naslednja tema. Pred 15 leti, se pravi 31. marca leta 1996, sem na tem križišču utrpel prvo prometno nezgodo. Pripravil sem video, ki jo simulira in izgleda takole. V tej prometni nezgodi poškodbe niso bile tako hude kot potem v tisti drugi v Trzinu, ampak kljub temu je prišlo, predvsem sedaj po 15 letih, ko te stvari mnogo boljše obvladam, do zavedanja, kako pomembna je varnost v prometu in kako drastične so lahko posledice samo trenutne nepazljivosti za volanom. V tistem trenutku, takrat, se je zgodilo to, da se je vame od zadaj zaletel pijan voznik, ki ob vsem ni imel niti vozniškega dovoljenja in je bil ravno na dopustu prestajanja zaporniške kazni. In tukaj po desni strani ceste so se sprehajali tudi ljudje z otroškim vozičkom. In bila je velika sreča, da ga avto, v katerem sem sedel jaz, ni zadel. Posledice, zdravstvene posledice te prometne nezgode je bilo možno čutiti kar nekaj let, se spostavi lahko tako imenovana posttraumatska stresna motnja, ko človek zaradi tega, ker ni sam zagrešil nekega za življenje nevarnega dejanja, pade v eno miselno stanje oziroma stanje nekakšnih fobij, da se mu pa to lahko ob čudnih situacijah v prometu dejansko zgodi. To je lahko nekaj časa kar veliko breme, ko pa človek to prepozna in odpravi, mu pa dejansko pomeni nauk in toliko večji občutek varnosti za volanom. Torej, ko tako opazujem voznike v Sloveniji, pridem do spoznanja, da je za varnost v prometu preslabo poskrbljeno, zelo mnogo je prehitre vožnje in zelo mnogo je nediscipline oziroma tolerantnosti. To povzroča živčnost, to povzroča ihto in to povzroča potem seveda tudi situacije, kjer do prometnih nezgod zelo hitro pride. Če se spomnimo, ko je pred nekaj časa v Sloveniji gostoval Kevin Costner, je izjavil, da mu je v Sloveniji zelo v oči padlo, kako hitro ljudje vozijo. Torej, sedaj po 15 letih stojim tukaj na metapoziciji, apeliram na vse v prometu, da skrbijo za ustrezno vozniško higieno, za ustrezno vozniško etiko in moralo in da zaradi brezglavosti ne povzročajo situaciji, kjer se lahko glave razbijajo ali pa celo odtrgajo iz telesa, odvisno kako močna je prometna nezgoda. Torej, naj nam bo vrednota varnost v prometu, seveda zdravje, dolgo, lepo, plodno in uspešno življenje, ne pa bezlanje po poti brez cilja, ki dejansko ne pripelje drugam kot do nekega razvrata in do situacij, kjer pride do izgube zdravja, se pravi poškodb, potem stan, ki po poškodbah ostanejo, se pravi nekih stopenj invalidnosti in tako naprej. Naj nam bojo dogodki, ki se na cestah dogajajo, v veliko pomin, tisti slabi dogodki, da je treba resnično vložiti svoj zdrav za volan in da je treba biti upravljalec ali upravljalka vozila v smeri,
kjer vozilo služi kot prevozno sredstvo, ne kot ubijalsko sredstvo. V ta direkt pa dodam še tole, da sedaj, ko stojim na tej tako imenovani metapoziciji, se pravi, svojo situacijo opazujemo daleč, vidim, da je v Sloveniji možno opaziti tudi tole, da se še na območjih, ki niso tako zelo zaostala, vedno nahajajo take avtobusne postaje, za katere pa ne bi več dejal, da so del razvitega sveta, torej neka Evropska unija, nek standard, s katerim se država bohoti, in da dejansko obstaja klasificiranje na prvo, drugo, tretje in mogoče še dlje razredne državljane. Takšno avtomobilsko oziroma avtobusno postajo bi pričakoval v kakšnem videu posnetem v kakšni Bolgariji ali Rusiji, to v nekem zabačenem delu, ne pa na magistralni cesti med Ptujem in Lenartom. Tako da toliko o tem. No, da dodam še tole, da povežem situacijo z tole postajo. Ta postaja pa kaže na to, da ni zadosti treznosti in varnosti tudi v tistem prometu, ki se mu reče politika. Saj lahko pogosto se tako izražamo, da je politika nek kapitan oziroma vodstvo barke, in glede na to, da so takšni prizori, kot je tukaj viden, še vedno možni, tudi ta državna barka ne pluje v pravo smer. Zato je treba intenzivno, zrelo in trezno razmišljati tudi o varnosti v kulturnem prometu, ne zgolj v cestnem.